živa. No, jaz sem Nika Šubelj in prihajam z gimnazije Ledina. Meni so dali prav to posebno priložnost, da vam povem, kaj se dogaja za temi stenami. Ja, dogaja se nekaj precej posebnega. Vsem vam znani obrazi ni jih odšli so na dopust. Torej, mi mladi zauzemamo RTV ta teden. Vodili bomo celotno televizijo, ves program, skratka, postali bomo kamermani, stilisti, voditelji in vse to, kar si želimo biti, ko naredimo primerno šolanje. Torej, jaz hitim v bistvu zdaj že kmalo povedati vremensko napoved, sicer nas boste srečali še v različnih rubrikah, kot so športne oddaje, oddaje o modi, poročilih in upam, da bomo čim boljši. Hvala že vnaprej za to priložnost.